Včasih se najlepše zgodbe rodijo na najbolj preprost in spontan način in mednje zagotovo spada tudi rojstvo Bakaline, glasbenega dvojca, ki je v dobrih 10 letih ustvarjanja prerasel v enega zaščitnih znakov glasbe tolminske in promotorja njenega narečja. Ko je namreč Jani Kutin eno od pesmi, nastalih med kmetovanjem v rodnem Čadrgu, zapel prijateljici Renati Lapanja, se je začela odvijati njuna uspešna zgodba, ki šteje že 4 studijske albume, nešteto nastopov na različnih odrih po Sloveniji in tudi že v tujini. Zadnjih nekaj let pa uspešno deluje tudi večja različica zasedbe, 8-članska Bakalina Velika. Njune pesmi poudarjajo tolminsko narečje in govorico, ki počasi, a vztrajno izginja iz vsakdanje rabe, besedila in zgodbe pa so postavljene v lokalno, najpogosteje kmečko okolje Tolminske. Pogosto so refleksija aktualnih dogodkov in naslavljajo večje tematike, kot so migracije, vojne, meje, odnos do okolja, politične vizije. Tudi zato je njuno pesniško udejstvovanje nemudoma sedlo v ušesa raznolikih poslušalstev. Nastopala sta v planinskih kočah in turističnih kmetijah, klubih, knjižnicah in kulturnih domovih, tudi na ulicah in trgih, gostovala pri izseljencih v Švici in sodelovala z mnogimi prekaljenimi glasbeniki. Pela in igrala sta na prireditvi ob 300-letnici tolminskega punta, Izštekanih 10 ob podelitvi Borštnikovega prstana, na drugi godbi v Stožicah in prireditvi ob Evropski prestolnici kulture 2012. Preprost kmet, ki ga Jani predstavlja na odru z bogatim narečnim besediščem, kritično, poglobljeno in duhovito komentira stvari, ki zadevajo vsakogar. Poslušalca ob tem k spremljanju spodbudi še harmonika, ki jo Renata razteguje na tako poseben način, da je spremenila splošno dojemanje harmonike kot inštrumenta narodno-zabavne ali akademske glasbe in pokazala na možnosti njegove kreativne rabe v popularni glasbi. Z rovtarskim šansonom, ki opisuje aktualne družbeno-politične situacije, je Bakalina veliko naredila tako za popularizacijo tolminskega narečja, kot za širjenje zavesti puntarskega podeželja. Zato gre dvojcu letos zahvala občinskega sveta občine Tolmin za 10-letno delovanje na glasbenem področju.